Dobar dan, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v novicah na Nova 24 TV. Nezadovoljstvo z vlado vre na vseh koncih. Danes so ga na protestu izrazili profesionalni gasilci, ki so se zbrali na Trgu Republike v Ljubljani, na to pa so šli še pred vlado, kjer sta se z njimi soočila ministrica za javno upravo Sanja Ajanović-Hovnik in minister za obrambo Marjan Šarec. Padlo je nekaj težkih besed, med drugim so gasilci zahtevali tudi odstop vlade. Več pa v izjavah. Še enkrat, da smo jezni! Na koga smo jezni? Na koga? Na te politične veljake, ki se že več kot leto in pol delajo norca iz nas. Zato smo se danes zbrali tle, ker imamo dovolj tega odnosa do nas. Smo se zbrali tle pred poslopjem vlade, kjer tisti, ki odločajo o naših usodah, odločajo o usodah tako javnih uslužbencev kot gasilcev, da jim še skupaj, ne za pogajalsko mizo, povemo, kaj jim gre, povemo, kaj zahtevamo, povemo, v kakšnem položaju smo in v takem položaju enostavno ne želimo več biti. Razočaran sem nad tem delom te današnje vlade. Jaz mislim, da ta vlada rabi gasilce, to se pravi javne uslužbence, gasilce, policijo, vojsko in tako in tako dalje, ampak ta vlada ne rabi nič. Oni so šalabajzari. Osem do konca svoje današnje kriminalne zgodbe, kateri bodo epilog napisali gospe in gospodje politiki. Če bo napet, ne bo nič narobe. Samo, da bo srečen konec. V Sindikatu gostinstva in turizma Slovenije, ki ostro nasprotuje predvidenemu prenosu sobaric v hotelih Bernardin na zunanjega izvajalca Aktiva Čiščenje, so razočarani nad neodzivnostjo slovenskega državnega holdiga in predsednika vlade. Prav država je prek SDH-ja in kapitalske družbe 90-odstotna lastnica Save turizma. Pri prenosu zaposlenih na zunanje izvajalce gre za škodljive prakse, ki vplivajo na socialni in materialni položaj delavcev. Poleg tega je prenos sobaric na zunanjega izvajalca oslabil sindikat organizirano zaposlenih v Sava turizmu. Nad sestankom z upravo Save turizma in vodstvom Aktive Čiščenja, ki je potekal 10. februarja, so razočarani, saj je šla Sava turizem kljub dogovoru, da je sestanek interne in zaupne narave še isti dan v medije. V sindikatu so še napovedali, da stavka bo. Radio Televizija Slovenija je prvič po letu 2015 poslovala s pozitivno ničlo. Kot je spomnil vršilec dolžnosti generalnega direktorja RTV Slovenija Andrej Grah-Watmov, je zavod zadnja leta posloval z veliko izgubo od 2 do 3 milijone evrov, predlani pa skoraj 5 milijonsko izgubo. Dramatično negativno pa sta na poslovanje vplivala predvsem dva dejavnika, in sicer, da je RTV prispevek že od leta 2012 nespremenjen, drugi, ki je bil nepričakovan, pa je dramatično visoka cena električne energije. Zato je med drugim pozval k uskladitvi RTV prispevka z inflacijo. Prispevek je pripravila Ines Kumalič. Nadzorni svet je na predlog vodstva sprejel letno poročilo za lani, ki ga je revidirala tudi zunanja revizorska služba. Rezultat je prvič po letu 2015 pozitiven, in sicer v višini 96 tisoč evrov. VD generalnega direktorja Radio Televizije Slovenija Andrej Grah-Watmov ocenjuje. To pomeni, da prvič po letu 2015 RTV Slovenija posluje za tako imenovano pozitivno ničlo, kar mislim, da je odličen dosežek. Spomnil je, da je zavod zadnja leta posloval z veliko izgubo, od 2 do 3 milijone evrov, predlani pa skoraj 5 milijonsko izgubo. Pohvalil se je, da ima zavod zadnji dve leti tako rekoč rekordne poslovne prihodke. Velik vpliv na poslovanje pa je imelo zmanjšanje stroškov dela. Niso bili pa samo pozitivni faktori. Na naše poslovanje lansko leto so dramatično negativno vplivali predvsem dva faktorja. Prvi je dejstvo, da je RTV prispevek že od leta 2012 nespremenjen. Prvi pa, ki je bil pa res nepričakovan, to je pa res dramatično visoka cena električne energije v letu 2022 napram lanskemu letu. Kot je razložil, je trend zaposlovanja v zavodu že zadnja leta rahlo padajoč, a se je kar precej intenziviral v zadnjih dveh letih. Leto 2020 je zavod sklenil skoraj 2250 zaposlenimi, na zadnji dan leta 2022 pa jih je bilo v zavodu zaposlenih 2126. Januarja se je število še dodatno znižalo za okoli 25. Ta rdeča krivulja pa kaže, kakšen bi bili odhodki za delo, v kolikor ta sanacija ne bi bila opravljena. Razlika je 5,5
2,1 milijona evrov. Torej, oba aneksa sta, uzmo, vsako leto prinašata 5 milijonov evrov napram tistemu, kar bi bilo, če teh odhodov v letih 2021 in 2022 ne bi bilo. Tudi letos so sicer predvideni odhodi, vendar se ta program zaradi omenjenih pooblastil vodstva ne izvaja. Zdaj, koliko ljudi bi lahko odšlo v tem letu, natančnega podatka z glave ne vem, ker kot rečeno tega programa še nismo pripravili. Na podlagi podatkov recimo zadnjih dveh let, torej prakse, pa mislim, da bo ta številka nekje 70 ljudi v tem letu. Zmanjšanje stroškov dela je omogočilo tudi odpravo dolgoletnih krivic več deset zaposlenih, ki so opravljali zahtevnejše delo od sklenjene pogodbe. Dodal je še, da je vodstvo posebno skrb namenilo tudi najrevnejšim skupinam in zvišalo najnižje plače na javnem zavodu. Zvišanje plače je dobilo 705 zaposlenih na najnižje ovrednotenih delovnih mestih. Vkolikor so, da bi dobili kakšno pomoč države, bi namesto o pozitivni nuli lahko govorili o konkretnem dobičku in o tem, da bi lahko tudi ta denar namenili konkretno za naše programe, kar je tudi naše javno poslanstvo. Znova je opomnil, da se RTV prispevek ni povečal že desetletje in dodal, da če bi se RTV prispevek na novo določil samo tako, da bi se uskladil z inflacijo, bi za gospodinstvo znašal 16,22 evra. Kot pravi, bi to na letni ravni prineslo 26 milijonov evrov več prihodkov. V Sloveniji se je na povabilo predsednice državnega zbora Urške Klakočar Zupančič na dvodnevnem obisku mudi predsednik Sobranja Republike Severne Makedonije Talat Džaferi. Predsednika obeh parlamentov sta govorila o razvoju medparlamentarnega sodelovanja in bilateralnih odnosih, vključno s podbujanjem gospodarskega sodelovanja, evropski perspektivi Severne Makedonije ter o razmerah v regiji Zahodnega Balkana. Poglejmo izjavi. Z veseljem sem danes sprejela predsednika makedonskega parlamenta magistra Talata Džaferija z njegovo delegacijo. Pogovarjala sva se o tem, oziroma bila sva zelo zadovoljna, da so odnosi med Republiko Slovenijo in Severno Makedonijo odlični in sicer na vseh ravneh. In sicer tako na parlamentarni ravni, kot na meddržavni ravni, tako na gospodarski ravni, kulturni ravni. Republika Slovenija in Severna Makedonija sodelujeta že več let in se tudi vzajemno podpirata. To se kaže v visokem gospodarskem sodelovanju, za katerega upamo, da bo še boljše. To se kaže v zelo dobrih prijateljskih vezeh med državama, v medsebojni podpori pri vseh zadevah, pri vseh stvareh, ki zadevajo tako sodelovanje v okviru evropskih integracij kot na svetovnem nivoju. To se kaže tudi na kulturnem nivoju. Republiko Slovenijo si in si vedno bo prizadevala, da Severna Makedonija postane polnopravna članica Evropske unije. Tudi verjamem, da bo odpiranje vrat na takšni medparlamentarni ravni še bolj na široko odprla vrata gospodarski izmenjavi med državama in pa tudi potem sledeči kulturni izmenjavi. Na sredbata so počitovanata koleška Župančić izraziv zadovoljstvo od dolgogodišnjite bilateralni odnosi pomeđu našte dve zemlje koji se odlikuat so česti zajemni poseti na site politički nivoa, bilateralna ekonomska sorabotka koja se kogaš može da se unapredi ušte poveće, kako i sorabotka v oblasti na univerzitetsko obrazovanje vrzasnovana koja našte studenti se steknuat so diploma od zemlja členka na Evropska unija. Koja su kaj Evropska unija i integracijski proces na Republika Severna Makedonija. Minata godina ja održav me prvata međuvladina konferencija vo tekaj proces od na objasnuvački i bilateralni skrining koji treba da završi najdosna do novembri ova godina za potoa da vlezeme vo vtorata faza na održuvanje na međuvladinata konferencija. Za neizinuto održuvanje prethodno treba da se napravat ustavni izmeni. Na sredbata izraziv blagodarnost za to što Republika Slovenija je naš dolgogodišnji partner i sojuznik, silen podržuvač na našte euroatlantske integracije i značajna podrška u momente koga ja toj pridones ni bil najpotreban i zato smo duboko blagodarni.
Dokaz palja zalaganje to za održavanje na prašanje to za proširivanje visoko na agenda ta na Evropska unija. Proces od brda obrioni kako je stavot za marginalizacija na istorijski te prašanje i zloupotreba na istite za poprečuvanje na eurointegrativni od proces za koje apeliram da se prodolži bideći vosprotivno se rizikova otvaranje to na pandemijata kutija v regionot i seriozno se podkopova kredibilitetot na Evropska unija kaj zemlji te kandidati. Ukrajinske vojaške sile so sporočile, da je Rusija v sredo zvečer z raketami in droni izvedla nove obsežne napade, v katerih je bila ubita najmanj ena oseba, več zgradb pa je bilo poškodovanih. Napadi so bili usmerjeni predvsem v osrednjo regijo Dnipropetrovsk in Kirovgrad, pa tudi na sever in vzhod Ukrajine. Oblasti v Dnipropetrovsku so sporočile, da je ruska raketa zadela stanovanjski objekt. V napadu naj bi bila ubita 79-letna ženska. V regiji Lvov pa naj bi ruske rakete zadele objekt kritične infrastrukture, pri čemer o žrtvah ne poročajo. V ukrajinski obrambi je od 36 izstreljenih ruskih raket uspelo sestreliti 18. Od lanskega oktobra in po številnih neuspehih na terenu Moskva pogosto napada kritično infrastrukturo v Ukrajini, zaradi česar je več milijonov prebivalcev te države sredi zime ostalo brez elektrike in ogrevanja. Pred koncem poglejmo še vreme. Nad osrednjim delom Evrope zeva obsežno okno jasnine, kjer se ponekod pojavlja le nizka oblačnost. Vremenske fronte pa počasi načenjajo anticiklon na njegovem severnem robu. In če je zjutraj po nekaterih nižinah bilo megleno, pa je čez dan za ta letni čas še razmeroma toplo. Sledi vremenska napoved. Danes bo sprva pretežno jasno. Popoldne se bo na Primorskem nekoliko pooblačilo. Drugod bo predvsem koprinasta oblačnost. Ponekod v zahodni, osrednji in jugovzhodni Sloveniji bo zapihal jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 14, na jugovzhodu do 16 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Več sonca bo v severnih in vzhodnih krajih. Marsikje bo čez dan pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do 1, na Primorskem od 1 do 5, najvišje dnevne pa podobne današnjim. V soboto bo v zahodnih krajih pretežno oblačno, proti severu in vzhodu Slovenije pa bo precej jasno. Še bo razmeroma toplo za ta čas. In to je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratnih novicah, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste jih spremljali v naši družbi na Nova24 TV. Mi se zopet vidimo čez 2 uri, do takrat pa lep pozdrav.